Govorili bomo o meditaciji med hojo in o tem boste izvedeli kar nekaj informacij, kar nekaj besed boste slišali o tem, ampak za izkušnjo se pa lahko še danes podate na en sprehod in zares začutite, kaj se dogaja in na takšen način boste dosegli en globi nivo, ki si ga zagotovo želite. Katja, lepo pozdravljena, dobrodošla. Lep pozdrav. Kako zanimivo, da je lahko nekaj tako primarnega za človeka, kot je hoja, pravzaprav tako globoka izkušnja, ki vpliva na neko kvaliteto življenja kot takega? Hoja je lahko nekaj čisto samoumevnega, tako kot dihanje. Lahko je pa res, kot ste rekli, ena taka zelo, zelo globoka, prijetna izkušnja, ki jo mi povežemo s sedanjim trenutkom in ki jo povežemo z dihanjem. Takrat, v popolni prisotnosti, takrat mi čisto drugače občutimo svojo hojo, svoje telo, pa potem postopoma tudi vse, kar se dogaja okrog nas. Zdaj, v eni točki svojega življenja sem opazila, da hodim vedno, kakor da se mi nekam mudi. Tudi takrat, ko je bila nedelja, pa ko je bil čas, ne vem, za popoldanski sprehod ali pa kakorkoli, sem ugotovila, da zmeri hodim, kakor da se mi mudi. Zakaj se zataknemo v tem? Ker hitimo, ker imamo toliko stvari za opraviti, ker smo ves čas v glavi. To je največji problem. Se pravi nek avtopilot. Tako, ja. Skoz smo v misli, skoz smo v glavi in ves čas imamo sam, kaj treba še narediti, kaj sem pozabil, a je recimo štedilnik pržgan, a so vrata odklenjena. Skoz imamo neke misli, ki se jih niti ne zavedamo in mi, ko smo v glavi, mi se svojega telesa sploh ne zavedamo. Ja, se to je to, ne? Ker nekateri pa recimo jejo vedno zelo, zelo hitro, pa tudi se jim nikamor ne mudi, ampak ne vem, so še navajeni od službe, kakorkoli, ne? Se pravi, od nezavednega k zavedanju. Ne? Kako pa bomo mi prižgali oziroma ugasnili tega avtopilota, da bomo šli v to zdravilno hojo, bi rekel Tič Nat Hanh, ne? Zares zavestno, ozaveščeno? Torej, preden začnemo, je fajn, da se za trenutek ustavimo. Začutimo stopala, začutimo svoje telo, začutimo svoj hrbet, se prijetno podaljšamo. Naredimo kak vdih, kak izdih, najprej začutimo sploh sebe. Potem, ko začnemo dihati, mi preprosto tudi začutimo, kaj se dogaja v nas, začutimo svoje misli, svojo energijo, svoje v bistvu čustva, občutke, to se začne v bistvu vse prebujati v nas. Potem pa začnemo počasi se premikati. En korak, počasen korak, drugi korak. In vsak korak, ko stopiš, je, kot da to delaš prvič. To je vedno najboljši recept. Kot da to delaš prvič. In mi počnemo stvari, ko jih delamo prvič, čist drugače, kot jih delamo stotič. Ne? In na tak način se mi čist drugače povežemo svojo energijo, mi čist drugače začutimo ta trenutek sebe, svoje občutke, dejansko vidimo, kaj se dogaja v nas. In zdaj je odličen čas za to, a ne? Vreme nas podpira. Super je zdaj, da si privoščimo kaj takega. Ja, čeprav bi jaz mogoče za začetek predlagala, da je čim manj dejavnikov motečih, da to pričnete prakticirati doma. Recimo 5 metrov gor, 5 metrov dol, lahko tudi v krogu, sem ne premajhnem, ker se ti začne vrteti, a ne? Da v bistvu sam dobiš to izkušnjo, ta občutek, tvoj korak, sem ti si pomemben, ti in tvoj korak in vse, kar se dogaja v tebi. Sem to je vse, kar je pomembno. Če pa smo mi zunaj, pa ponavad preveč je motečih dejavnikov, preveč se dogaja, kaka žival pride, kaki zvoki, na začetku je to preveč moteče. Pa si pa misliš, kaj pa če me zdaj sosed vidi, kaj si bo pa mislil, ali pa kaj takega, ne? Ja, ne vem, tudi pri nas doma, ko jaz včasih doma rabim svojo meditativno hojo, na hitro naredim, mama, kaj delaš? Mama, kaj? A ne, se izgleda malo čudno, ampak če si ti v svoji energiji, če ti želiš se spraviti k sebi, točno veš, kaj počneš, te ne moti mene. Mene dejansko to ne bi glih motilo, ampak mogoče je res fajn, ker na začetku nismo tako samozavestni, nismo tako v svoji energiji in nas vse moti. Je tudi recimo doma problem, če vas ful moti, da imate recimo, nimate pospravljeno, da je prah, pa hodite, pa sem to vidite, to potem ni meditativna hoja, a ne? O tem sem pa brala tudi
v najnovejši izdaji revije Zakladnica zdravja, ki je v resnici moja najlepša slovenska revija. Ne vem, če jo poznaš, ampak ta revija je v bistvu prevedena iz italijanske revije in v Italiji to je cel inštitut, ki je tukaj zadaj in res napredni, holistični zdravniki, strokovnjaki dejansko pišejo in jaz sem kar v šoku, da so tako dobre stvari dejansko tukaj notri zajete, tako da jaz jo redno kupujem in ravno ta hoja in meditativna hoja je v bistvu v aktualni številki na 2 meseca izdaja, je trenutna taka tema in ja, ogromno lahko dejansko naredimo sami, a ne, in si privoščimo eno tako terapijo, ki bo blagodejno vplivala na celo naše življenje. Se mi zdi, da si potem bolj povezan s telesom in tudi lažje slišiš, kaj telo potrebuje in česa ne. Ja, to je v bistvu osnova, ne, ker glavna težava današnjega problema je ta odtojenost od svojega telesa, preprosto od svojih nog, da recimo mrzle noge, mrzle roke, drža. Ljudje svojega telesa nekako sploh ne čutijo, niti ne vejo, kaj se dogaja v telesu. To je samo telo, a ne? Da gremo pa še globje, gremo v svoja čustva, kaj se dogaja v moji, a sem jezna, a so napetosti, ker v bistvu mi, ko smo v hoji, mi lahko občutimo, recimo, zdaj bom rekla, neka jeza pride na površje. In ti ji dovoliš, jo občutiš, ampak samo hodiš. Evo, tu si, jaz sem samo opazovalec. Se pravi, ne rabiš bežati pred čustvi, ne rabiš bežati pred nečem, ampak tukaj sem zate. Evo, jaz pa hodim in to je to, vidim te. To je kot otrok, ki kriči, rabi pozornost, a ne. Evo, vidim te in grem dalje. To je to. In na tak način v bistvu zgubi moč. Tisto čustvo zgubi moč, recimo tudi neke misli, ki se nam ponavlja, isto je pri vsem. In se sprocesira, ne? Se zelo, pravi... zelo močno. Ja, to, in na koncu, ko zaključiš, si res skuliran, očiščen, jasen, skoncentriran. Ne vem, meni je to res ena izmed najboljših, bom rekla, skor terapij, ki si jih lahko človek sam sebi nudi. Ja, bi rekla. In potem se mi zdi, da se zgodijo take zadeve, kot kar jaz bi pa danes grenivko, zato kar telo pove, da rabi, ne vem, folno kislino, a ne? Ja, pa, pa take zadeve, a ne? Kaj nam pa govori, da bi čipse pa une zadeve, pa vemo, ne, kdo govori v našem telesu, kakšni paraziti ali karkoli podobnega. Wow, zares izjemno in evo, upam, da boste upoštevali vse tole. Zdaj je čas za branje, upam, da ste s kakšno dobro knjigo, sicer pa vsaj s kakšno dobro revijo. Rekli smo torej Zakladnica zdravja, tista, ki je tudi sama naročam na 2 meseca prihaja, kar je zame glih prav, zato da se mi ne nalagajo zadeve od zade. Sicer pa na klepetobkavi.si vas čaka še kar nekaj dobrega, kvalitetnega branja. Imamo tudi prenovljeno spletno stran, na kateri lahko najdete po novem video knjižnico in pogledate za nazaj vse zanimive posnetke, ki vas utegnejo zanimati in vam utegnejo tudi pomagati pri tem, da dvignete kakovost svojega življenja. Sicer pa ja, še preverite tudi aktualne dogodke, nekaj pa jih je, a ne, če ne drugega si lahko podaljšate poletje na način, da se z nami odpravite v Egipt. Tam bomo vsako jutro prakticirali zdravilno meditativno hojo, vse do točke v puščavi, kjer bomo pričakali sončni vzhod, nadaljevali z zavestnim gibanjem, potem meditacijo si privoščili zajtrk, uživali v morju, predvsem pa v neverjetnih koralah in pisanih ribicah, ki si jih boste zapomnili za vse življenje. In vse to za en teden, kakor da bi šli na Hrvaško ali pa mogoče še celo manj, ker vemo zdaj, kako je. Skratka, več informacij na klepetobkavi.si, če nimate dostopa do interneta, ni panike, pokličite na 026 200 230.